V Sloveniji delodajalci letos izkazujejo za 15% manj potreb po delavcih kot v enakem obdobju lani. V Posavju povpraševanje delodajalcev ne upada, a tudi ne narašča. Moram reči, da smo zelo prijetno presenečeni na odziv. Namreč prijeli smo preko 40 prijav strani delodajalcev, tako da ocenjujemo, da smo res zadeli nekako s temami. Takšna srečanja mislim, da so nujno potrebna, ker v pomankanju časa pač ne uspemo spremljati vse zakonodaje in tole je skratka vse povzeto, opozorijo nas na pomembne spremembe. Med drugim jih prinaša sporazum z Bosno, saj ni več možno zaposliti ljudi, ki niso prijavljeni na tamkajšnjem zavodu za zaposlovanje. Sporazum na eni strani pomeni v bistvu kar nekaj ovir za delodajalce, zaradi tega, ker pomeni praktično drugačen postopek, kot so bili vajeni do sedaj praktično 20 let. Zaradi teh določil se Zavod za zaposlovanje srečuje z negodovanjem naših podjetnikov. Dobro pa so ocenjeni štirje ukrepi aktivne politike zaposlovanja. No, tukaj bi morda najprej omenil program usposabljanja na delovnem mestu, ki se je pokazal kot zelo uspešen. Saj smo lani vključili 145 oseb v ta program in delodajalci so v roku enega meseca zaposlili 70% teh oseb. To je podatek za Posavje. Aktualne potrebe delodajalcev bodo v kratkem predstavili na mini zaposlitvenem sejmu, je napovedala Pirčeva.